No, današnje tekmovanje je zelo dobro potekalo, sicer je bilo malo hladno vreme, ampak naše ekipe so vsega hudega navajene. Zdaj, mi smo že tradicionalno na teh dnevih začeli mečevanje z tekmovalnim delom. V prvih letih je bila to mokra vaja, potem pa zaradi prostora smo prešli na suho vajo. Ta suha vaja je usklajena z mednarodnimi predpisi, vaja z motorno brizgalno in pa štafetni tek na 400 metrov. To tekmovanje je tudi eno redkih, kjer je podkrepljeno z nagradami. Zdaj, uprava nas je tu kar bogato nagradila. Prva nagrada je motorna brizgalna v vrednosti več kot 10.000 evrov. Druga nagrada oziroma druge prve nagrade v drugih kategorijah, ker imamo moške, ženske in pa člane A, člane B, so pa utopne črpalke, ki so pa tudi v vrednosti okrog 2.000 evrov. Tudi vse ostale nagrade so zelo lepe, ki pa jih mi potem praktično uporabljamo pri našem delu, tako da lahko ljudem pomagamo v nesreči. Ekipe so v vsakem primeru naše zelo dobro sposobljene, tudi to tekmovanje je ena izmed stvari, ki jih naši operativci morajo popraviti. Če hočemo mi zagotavljati operativno pripravljenost prostovoljnih gasilcev, moramo narediti še veliko drugih stvari. In to tekmovanje je prvič, da se ekipe seznanijo z orodjem, da so psihofizično usposobljene in pa predvsem je to pravzaprav naš nabor ljudi, ker jih vzgajamo od mladine, pionirček mladine do članov. Če nam z ene ekipe ali dve postane ena ali pa dva člana, smo potem že veliko naredili.